Če je vplivala kaj ta finančna kriza za pridobivanje sponzorjev? Normalno, da tudi ta finančna kriza tudi naš ni zaobšla, tako da seveda smo se tudi mi soočili s težavami pri pridobivanju sredstev, vendar smo si pač letos zadali bistveno ambicioznejše načrte kot prejšnjo sezono, tako da je pač obveznost uprave, da potrebno sredstvo zagotovi. Žreban je na namenu težkega tekmica iz Rusije, Sintez iz Kazana, ki ima kar nekaj dobrih igralcev, kot so Maksimov, pa Zakirov in kazahstanski center Švertis. Ali računate, imate kaj upanja, da se boste vrstili med 8 najboljših? Torej, mi ekipo Kazana zelo dobro poznamo, pričakujemo tudi nekatere njihove posnetke na DVD-ju v kratkem, da bomo lažje pročili njihovo igro, kar se tiče igralcev, ki ste jih naštel. Lahko rečem, da so to izredno kvalitetni igralci. Predvidevam, da je ekipa Kazana za nijanso, za odtenek boljša od Šturma, ki smo ga pred kratkim že premagali, tako da vsekakor nismo brez možnosti in če nam je že žreb namenil izredno težko gotovanje v smislu finančnega zalogaja in sredstva, ki jih bomo porabili, vsekakor bomo naredili vse, da bomo rekel, ta sredstva dobro porabljena. Se pravi, puško v koruzo, ne? Puško v koruzo vsekakor ne mečemo, mi smo športniki in vidimo svojo možnost v povratni. Tako da vemo, da pač v našem bazenu Žusterni smo težek zalogaj za tudi boljše nasprotnike od Kazana. Naslednje leto prihaja tudi bazen. Kako bo to spremenilo vaše delo, priprave na samo sezono, organizacijo tekem ali pa turnirjev? No, vsekakor smo že nestrpno pričakujemo bazen, v katerem bomo predvsem bistveno kvalitetnejše lahko organizirali tekme. Namreč Rokava Koper zadnje sezone igra v najmočnejši ligi na svetu, to je Dranska vaterpolo liga. Letošnjo sezono smo opozorili nas tudi v Evropi in seveda bazen pod balonom ni ravno najbolj ustrezen objekt za predvidev teh tekem na najvišjem nivoju. Kar se tiče pa same vadbe, pa moram že povedati, da imamo v bistvu že kar praktično optimalne pogoje, vsekakor pa nam bo nov bazen dal nov zagon, tako igralcem kot tudi članom uprave. Torej, po mojih informacijah bi moral bazen biti končan spomladi prihodnje leto. Sedaj je prišla tudi Jadranska liga, evropski pokali. Kaj je bil razlog, da so prišli ti rezultati sedaj? No, prvi razlog je gospod David Kavčič, ki je dejansko dve leti sam držal klub pri življenju. Ko sem se mu pridružil, sva hitro ugotovila, da imamo nadarjeno domače moštvo, katero bi lahko pripeljalo naslov državnih prvakov tam, kamor, kot ste rekel, sodi, torej na obalo. V dveh letih nam je to uspelo, tako da smo, kot ste dejal, po 13 letih vrnili naslov državnih prvakov v Koper. Sedaj smo že ta naslov dvakrat obranili in ga prav v kratkem ne namravamo več spustiti. Dejansko smo mi danes daleč najboljši organizirani in najkvalitetnejši klub v Sloveniji. Veseli me, da vsi najboljši slovenski igralci si želijo prijeti v naše vrste, ker enostavno tukaj pridejo na vitrino svetovnega vaterpola, to je Jadranska liga in evropski pokal. Pa obstaja zdaj še vedno zanimanje med mladimi oziroma kako je delo z mladimi? Torej, mislim, da delimo usodo ostalih klubov, tako da se dejansko borimo za vsakega otroka, da ga pripričamo, da pride v naše vrste. Ravno tukaj mislim, da bomo največjo pridobitev dobili z novim bazenom, kajti verjamem, da bo to objekt, katerega si bojo vsi želeli obiskati in jasno, da bo to najlažje skozi treninge v vaterpolo klubu. Kako je pa z Jadransko ligo, po vašem mnenju, ima prihodnost še v naslednjih letih? Ali je to edina formula, ki zagotavlja nekako večjo atraktivnost tekem in s tem boljši obisk v prostoru bivše Jugoslavije? Absolutno, mi kot Koper vidimo svojo priložnost v svojo prihodnost v Jadranski ligi, kajti enostavno v Sloveniji več nimamo tekmica, ki bi nas
uspel ustrezno motivirati. Veseli smo, da smo takrat pokazali, da so nas takrat povabili v Jadransko ligo, da smo takrat takratna uprava zbrali hrabrost in šli v ta projekt, kajti vendarle je to za nas bil, bom rekel, korak ali pa celo dva koraka naprej, kot smo takrat dejansko bili zmožni in organizacijsko in po igralskem kadru. Sama liga vsekakor ima prihodnost, jaz sem namreč tudi član upravnega odbora lige in dejansko prav vsi, bom rekel, klubi so zadovoljni z kvaliteto. Porodne krče, ki smo jih imeli, smo že nekako uspeli premagati. Letos, kot vam je najbolj znano, smo dobili tudi glavnega sponzor lige. Jaz lahko ponosno rečem, da je to slovensko podjetje, torej Zavarovalnica Triglav. In najbrž bo to tudi to pomagalo, da bo liga letos še toliko lažje bila speljana. V prihodnosti računamo, da se nam bojo pridružiti tudi najboljši srbski klubi, ki so že izkazali interes za sodelovanje v tej ligi, tako da bo to lahko samo še za naskokov najmočnejša liga na svetu. Vemo, da pravzaprav so najboljši klubi v Evropi ravno in najboljši igralci na svetu ravno člani te lige. Za konec še eno tako malo bolj osebno vprašanje. Videli smo, da ste se udeležili tudi prijateljske tekme med gospodarstveniki in občinarji na novem stadionu. Kako se vam je zdel novi stadion in kakšni športi, recimo, vas najbolj zanima? Je to tudi vaterpolo ali, ne vem, glede na to, da delate v taki stroki za avtomobilizmo, avtomobilski športi ali pa nogomet? Torej, jasno, da sem se jaz kot, da sem delil veselje vseh občanov Kopru v otvoritvi novega stadiona. Vesel sem, da sem bil povabljen na to otvoritveno tekmo. Nogomet tudi sicer že leta spremljam, pravzaprav je prav malo tekem, da sem jih izpustil. Seveda mi je žal, da Koper lani ni uspel slaviti naslova državnih prvakov pred svojo publiko v Kopru. Verjamem pa, da bo ta nov stadion dal koprskemu nogometu nov zagon in da bo teh naslovov v bodočnosti še in da bomo proslavili skupaj pred polno Bonifiko. S tem sem najboljši govoril tudi, kar se tiče ostalih mojih konjičkov, torej jaz sem športnik od glave do pete, spremljam prav vse klube, ravno tako z veseljem spremljam koprske rokometaše, spoštujem vse, kar so dosegli in jaz verjamem, da bo tudi vaterpolo klub Rokava Koper kmalu ob boku najboljših klubov v Kopru, če morda že ni.